Podjetje Swarco Lea d.o.o. iz Lesc je del avstrijske skupine Swarco, ki skupno zaposluje več kot 3700 oseb v 25 državah. Njihovi izdelki in rešitve za prometne sisteme pa služijo uporabnikom v 70 državah po vsem svetu. Z lastnim razvojem dosegamo, da izdelki dosegajo najvišje certifikate in standarde, ki so potrebni za prometno infrastrukturo. Podjetje iz Lesc, specializirano za razvoj in izdelavo LED prikazovalnikov, je v letu 2018 ustvarilo za 7,7 milijona evrov celotnih prihodkov. Čisti poslovni izid pa je znašal skoraj 1,1 milijona evrov. Podjetje je imelo lani 31 redno zaposlenih. Dodana vrednost na zaposlenega pa je znašala malo več kot 75 tisoč evrov. Poravnane ima davčne obveznosti in visoko bonitetno oceno A1++. Swarco Lea svoje izdelke in storitve pretežno izvaža. Po zaslugi notranjega oddelka za raziskave in razvoj pa nenehno sledi trendom. Rezultat tega pa je, da je vaša uporabniška izkušnja v prometu boljša, da prej pridete do zastavljenega cilja pod manjšim stresom, da je pretočnost prometa višja, in pa, da je manj onesnaženja. Razvija svojo tehnologijo in pripravlja svoje izdelke za prihodnjo integracijo v pametno mobilnost.